Dan, lepo pozdravljeni. Najprej naj se zahvalim vsem, ki so odšli na volišča in oddali svoj glas. Izida še nimamo, ampak imamo samo volilno udeležbo. Ta je precej nizka, seveda pa za to volilno nizko udeležbo zagotovo obstaja več razlogov. Prvi je zagotovo ta, da še nismo dovolj zrela demokracija, da bi se zavedali, kako pomembno je, da odidemo na volišča, da oddamo svoj glas, da se znamo opredeliti do tem. Drugi razlog zagotovo ta, da je razpadla koalicija oziroma koalicija v razpadu delala vse v tej smeri, da ne bi izpeljali referenduma skupaj z evropskimi volitvami. Takrat bi to pomenilo najnižje stroške, pa tudi kvorum bi dosegli. Seveda se je vse delalo v tej smeri, da se to ne bi zgodilo, da se bi to preprečilo. Seveda, tretji razlog so mediji. Mediji so asistirali pridno tej razpadajoči koaliciji. Delo in Dnevnik sta recimo še zadnji dan pred volilnim molkom pozivala ljudi, naj se ne udeležijo referenduma, kar je zame popolnoma neodgovorno in bi morali razmisliti o takšnih stvareh, ki jih počnemo. Seveda, lahko bi pa rekla, da obstaja še en razlog, sploh, ko govorimo o arhivskem gradivu, o takšnih vprašanjih, tukaj je problem tudi, da je ljudi še vedno strah in si ne upajo odločati o takšnih vprašanjih. Uspelo vam je zbrati 40 tisoč oziroma več kot 40 tisoč podpisov za razpis referenduma. Zdaj za uspeh referenduma bi jih rabili okoli 8-9krat več. Čemu pripisujete to dejstvo, da ni bilo možno mobilizirati zadosti volivcev? No, jaz mislim še vedno, da se ljudje zelo dobro zavedajo, kako pomembno je, da arhivi ostanejo odprti. Tudi menim, da bo rezultat na koncu v prid nam, se pravi, da jih bo več glasovalo proti kot za, kar bo pomenilo, da referendum oziroma novela ne bo imela podpore kljub temu kvorumu. In lahko rečem, da mi ne bomo obupali. Jaz osebno tudi sama ne. Jaz sem zelo optimistična. To so koraki, ki kažejo v to smer, da se družba vendarle razvija, da ve, kako pomembno je, da govorimo o teh vprašanjih in seveda bomo tudi v nadaljevanju delali vse v tej smeri. Hvala lepa.